zdrav vse skupaj. Jaz bi se v svojem razpravljanju rad osredotočil na tretji člen arbitražnega sporazuma in pri tem bi se rad distanciral od nekaterih mnen slovenskih mednarodnih javnih pravnikov, ki so eksplicitno sodelovali pogodbeno in službeno pri sprejemu tega sporazuma in bom predstavil nekaj argumentov zoper sprejem arbitražnega sporazuma. Kot veste, bo arbitražni tribunal imel nalogo, da določi junction oziroma dotikališče Slovenije z odprtim morjem in režim za uporabo ustreznih morskih pasov. To izhaja iz druge alineje prvega odstavka 3. člena arbitražnega sporazuma. Prečeva pa se pozara, da stik z odprtim morjem ne gre enačiti z neposrednim dostopom, neposrednim teritorialnim dostopom do odprtega morja. Konvencija Združenih narodov o pomorskem mednarodnem pravu ne vsebuje pojma junction oziroma stika oziroma dokladišča združitve ali stika. Pričine pa konvencija na drugi strani vsebuje pojem dostop do teritorialnega morja, se pravi access. Z drugimi besedami, mednarodno javno pravo ne dopušča, da bi stik junction lahko pomenil tudi dostop, access ali pa celo prehod ali izhod do odprtega morja. Druga točka, kjer večina mednarodnih pravnih strokovnjakov pozablja, je pa 33. člen konvencije o pravu mednarodnih pogodb. Ta 33. člen namreč določa, da se vsaka določba mednarodne pogodbe razlaga dobronamerno in v skladu z običajnim pomenom izrazov, ki so uporabljene v pogodbi in v skladu z njihovim predmetom in namenom. Pri tem se lahko postavlja argument, da dostop teritorialnega morja do odprtega morja ne izhaja iz razlage arbitražnega sporazuma v skladu z njegovim namenom in predmetom. Glavni namen in predmet arbitražnega sporazuma se zdi jasen. Rešitev mejnega spora na kopnem morju, pri čemer iz besedila sporazuma izhaja, da obe pogodbeni stranki nista imeli namena potrditi teritorialnega stika v smislu dostopa slovenskih teritorialnih voda do odprtega morja. Če bi imela namen, bi to zapisali v arbitražni sporazum. Res pa tudi, da drugi stavek 3. člena določa, da pogodbenice v enem mesecu podrobno opredita vsebino spora, pri čemer je težko pričakovati, da boste pogodbenici soglašali, da se slednje zapiše opreditev spora. Še en pomemben argument pri tej zadevi je, da meddržavno sodišče v Hagu sicer omenja pojem junction oziroma stik v več zadevah svoje splošne jurisdikcije, vendar je zgolj v smislu dotikališča neke teritorialne točke z drugo teritorialno točko. Ter ne v smislu teritorialnega dostopa nekih teritorialnih voda neke države do odprtega morja. Se pravi, da meddržavno sodišče v Hagu ne razlaga pojma junction v smislu dostopa teritorialnih voda do odprtega morja. In to je bilo potrjeno v številnih zadevah pred meddržavnim sodiščem v Hagu, kot naprimer Botswana proti Namibiji, oziroma Salvador proti Hondurasu, Kamerun proti Nigeriji, Nizozemska proti Belgiji in tako naprej. Z drugimi besedami mednarodno pravni viri ne določajo, da angleška beseda junction pomeni dostop, saj z uporabo v mednarodno pravni praksi izhaja, da gre zgolj za dotikališče. Še ena pomembna točka, ki jo moram omeniti v tem smislu, je, da arbitražni sporazum ne določa fizičnega dostopa slovenskih teritorialnih voda do odprtega morja. Govor je samo o stiku slovenskih teritorialnih voda z odprtim morjem. In glede na to se lahko vsak po svoje razlaga, kaj bi lahko ta beseda pomenila. Meddržavno sodišče uporablja besedo stik oziroma junction predvsem za opis stičišča dveh teritorialnih točk, ter ne za opis dostopa teritorialnih voda do odprtega morja. Kaj naj bi torej angleška beseda junction sploh pomenila, kot izhaja iz arbitražnega sporazuma? Verjetno gre za dotikališče oziroma združitev, vendar ne teritorialno združitev. Z drugimi besedami lahko bi šlo za dopuščanje transportnega oziroma služnostnega prehoda plovilo po slovensko zastavo do odprtega morja. Zato se zdi vprašljivo, da bi se taka točka oziroma dotikališče lahko uporabljala kot pravni temelj za razglasitev preostalih morskih režimov, kot so izključena ekonomska zona in drugi morski režimi. Zadnja točka, ki bi rad omenil, je v slovenski javnosti
pravna javnost se v zadnjem času zelo uporablja stališče, da drugi člen mednarodne konvencije o pomorskem pravu, se pravi, da ima vsaka država pravico do 12 navtičnih mil teritorialnih voda, da je to kongentna norma, da je to obvezujoča norma, ki jo države ne morejo spremeniti. V slovenskem primeru je to zelo pomembno glede dostopa do točke T15, ker od slovenske obale do točke T15 je skoraj 15 navtičnih mil. In zato večina mednarodnih strokovnjakov podarja, da sodišče ne bo moglo določiti meja slovenskih teritorialnih voda z mejami odprtega morja. Zaradi te določbe, ki pravi, da ima lahko država, da lahko država razglasi samo 12 mil teritorialnih meja. Glede tega pa moram reči, da to ni obvezujoča norma, je dispozitivna norma. Države članice, države pogodnice določenega arbitražnega sporazuma se lahko dogovorijo drugače. S tem dejstvo izhaja naprimer iz spora med Urugvajem in Perujem, kjer je Urugvaj naprimer potegnil črto 200 navtičnih mil. Enako izhaja iz spora pred meddržavnim sodiščem v primeru zaliva Sitra pod libijsko suverenostjo, kjer je ponovno Libija potegnila teritorialne meje, ki so daljše od 12 navtičnih mil. Zelo je pa žalostno, da nekateri slovenski mednarodni pravni strokovnjaki poudarjajo ta argument, saj kot sva s kolegom Matejem Avblom pisala v nekem članku pred leti, je ta argument v bistvu jedro argumenta hrvaške strani. Ne. Se pravi, da določba drugega člena mednarodne konvencije o pomorskem pravu ni kongentna, je dispozitivna. In slednje izhaja iz mednarodne sodne prakse, ter tudi iz določb mednarodne konvencije o pomorskem pravu. Se pravi, države lahko spremenijo to normo, kot si pač želijo.